Zdaj pa v tednu odprtih vrat šov športa vodja športnih programov Mojca Beber. Ta teden od 6. do 9. oktobra poteka teden odprtih vrat Zavoda za študentski šport oziroma šov športa v dvorani na Vojkovi 63 od 17. do 22. Brezplačne predstavitvene športne dejavnosti so namenjene dijakom in študentom. Šov šport organizira za dijake in študente rekreacijo, ki poteka čez celo leto. Aerobika, pilates, joga, plavanje, vodna aerobika, klasični balet. In športne tečaje, ki poteka običajno 2 meseca, naprimer tenis, jadranje, potapljanje, borilni športi, modern balet, sodobni ples, kubanska salsa, reggaeton. Poslanstvo šov športa je spodbujati pozitivni odnos do gibanja in zdravega načina življenja. V današnjem času je zdrav način življenja postal sinonim za kakovostno življenje. Več je dejavnikov, ki oblikujejo psihofizično zdravje kot tako, ter subjektivni občutek sreče in zadovoljstva. Šport in rekreacija sta vsekakor del teh dejavnikov. Za ustrezno športno aktivnostjo zvišamo funkcionalne sposobnosti srčno-žilnega sistema in dihalnega sistema, zvišamo motorične sposobnosti, kot so moč, vzdržljivost, gibljivost, koordinacijo in krepimo vse mišične skupine, zvišamo samopodobo, samozavest, se sprostimo in tudi družimo. Poleg tega, da razvijamo in vzdržujemo fiziološke in motorične sposobnosti, zadovoljimo tudi psihične in sociološke potrebe. Po vadbi se počutimo napolnjene z energijo in pripravljene na nove študijske izzive.